Biti del spektakla je poseben občutek in prav takšnega, edinstvenega, je prvi dan finala svetovnega pokala v smučarskih skokih v Planici doživelo kar 12 tisoč obiskovalcev. Med njimi je bilo največ otrok, saj je v dolini pod Poncami četrtkov program že tradicionalno namenjen najmlajšim. Med njimi je bila tudi razigrana skupina otrok iz Zveze prijateljev mladine Moste Polje. Ja, v bistvu mi je bilo fajn, zaradi tega, ker sem danes prvič in prvič vidim v živo te skakalce. Da sem prvič v življenju videl v resničnem življenju skakalce. To je bil torej krstni obisk za marsikoga izmed njih, a želja, da bi se dogodka lahko udeležili, je po besedah Nine Balent, dolgoletne članice ekipe ZPM Moste Polje, v njih tlela že dolgo časa. Ja, že ko sem zbirali prijave, je v bistvu so nam starši povedali, da doma navijajo, da so bolj navdušeni, da grejo in tudi so z veseljem jih prijavili, tako da smo kar veseli, da smo dobili to priložnost, da smo lahko danes tukaj. Po najboljših močeh se trudijo, da ne izpustijo kakšnega gorečega privrženca smučarskih skokov. Pri nas smo povabili otroke iz naših humanitarnih programov Veriga dobrih ljudi in Botrstvo v Sloveniji, tako da otroci so iz socialno šibkejših okolij, tako da to je naša skupinca. Skupina, ki je polna pričakovanj, zapolnila vseh 52 sedežev na avtobusu. Mislim, da jim zelo veliko pomeni, da vidijo svoje idole, kako skačejo, pa seveda se bojo pohvalili tudi v šoli, da so bili na tem dogodku, tako da to jim bo res ostalo spominu. Pa v bistvu se bom tudi mogoče malo považila, da jaz nisem bila v šoli pa. Jaz sem bil v Planici in bolj bilo carsko. Upanje, pričakovanje in nazadnje doživetje. V Planici je bilo živahno, toplo vreme pa je poskrbelo za rajanje in veselje tudi po kvalifikacijski tekmi. Psihoterapevt in spremljevalec Andrej Omulec. Sigurno jim da, ne, se še nam odrastim, da kaj šele njim, dejansko to res ena taka izkušnja, ko bojo verjetno pripovedovali vsem sošolcem, da so videli, kaj jaz vem, vse te znane naše slovenske skakalce in vse te znane pač športnike, ki so tukaj vključeni in dejansko seveda imaš potem kaj zapovedati, ne, se pravim, še mi odrasli imamo kaj šele otroci. Kar pa otrokom, predvsem tistim iz socialno šibkejših okolij, pri družbenih interakcijah vlije še kako potrebno samozavest, kar opažajo v terapevtskih procesih, kamor so ti otroci vključeni. S tem, da doživijo, da vidijo to, da vidijo, da so del nekega spektakla, tako lahko rečemo, ne, dejansko tudi televizijskega, ne, sigurno tudi to ima en močan, globok vpliv na njihovo počutje in samopodobo in samozavest. No. Otroke smo pred snemalnik povabili tudi mi. Ja, seveda, če vi pridete s tem mikrofonom, s temi vsemi napisi, ne, je to wow, ne. Oči mami, kazben so šolci, učiteljice, bil sem, kazben po radiju, po televiziji, je to res ena dobra izkušnja za njih. A to sploh vklopilo? Najprej smo morali seveda preveriti, ali vse deluje, nedolgo zatem pa smo med mladimi na debudneži našli pravo komentatorsko zvezdo. Anžela Niša se spusti po smučini, dober odskok, visoko, visoko leti Anžela Nišek, visoko in lep telemark Anžeta Laniška, 139 metrov, kakšno presenečenje za Slovenijo. Po takšnem nastopu že razmišljamo, da bi mladega novinarja kot okrepitev povabili v naše vrste. V skupini pa smo našli tudi skakalca slovenske reprezentance. No, skoraj. Najbolj mi pa všeč, da imam soimenjaka Lauro Kose in jaz sem tudi Lauro. A mu po njegovih besedah ta šport ni dovolj všeč, da bi ga začel trenirati. Ja, v bistvu take stvari ne vidiš vsak dan, ne, da ti fantje toliko daleč letijo in da dejansko smo v tem vzdušju, pač toliko enih otrok tukaj na enem kupu, to je res ena fenomenalna izkušnja za vse otroke in v bistvu tudi za nas, vzgojitelje. Najprej mi je bilo všeč, ko so naši skakalci zelo dobro skakali. Skakalci, ki so tako dolgo skočili, naši. V ZPM Moste Polje otroke nenehno vodijo na prireditve morja in letovanja. Predvsem je pomembno, da se otroci na takšnih dogodkih počutijo sprejete. In je pomembno, da otroci vidijo, da niso izločeni, da so vključeni in da tudi nekdo odrasel, pač, ki je z njimi, da je z njimi nenehno prijazen, da je z njimi sočuten. Se pravi, tudi to je ena izmed lepih njihovih izkušenj, ki jih bo sigurno ponesli v svet ali pa v njihova življenja, v kazvim, tudi v njihovo odraslost enega dneva. No. In sočutnih spremljevalcev je v Zvezi prijateljev mladine res veliko. Med njimi tudi prostovoljka Nela, ki smo jo med otroki ujeli pri deljenju malice.
Ja, odgovornost je zelo velika, v bistvu skozi moraš gledati, kje so, kaj delajo, ampak je v bistvu na času je pa največje veselje, ki ga lahko pač imaš in je dober občutek, pač veš, da si pomagal tudi enim otrokom, da so pač doživeli nekaj lepega. Ja, meni se zdi, da jim zelo pomen, ker zgradijo svoje neke socialne mreže, ki pol, v bistvu, ta prijateljstva trajajo čez celo življenje in tudi velikrat se pol družijo. V prostem času doživljajo pa pač neke stvari, ki so pač tudi pomembne za njihovo socializacijo, za otroštvo pa za odraščanje. Za vse otroke, ki podobno velikih prireditev ne doživijo prav pogosto, je pomembno, da jih odrasli na nje pripravijo. Andrejo Mulec. Ja, v bistvu smo se na avtobusu malo pogovarjali, ne? Nam je voditeljica Nina povedala, kako to zgleda, kaj lahko pričakujemo, ne? In dejansko res je to en spektakel, ki ga tudi jaz nisem pričakoval. No, jaz sem v bistvu prvič na en taki prireditvi in je za otroke to definitivno wow. No, in ne nekno gledajo, kaj se to za ene stojnice, pač ne vem, te velike televizijske ekrani, šotori. Bučna izkušnja je tako na predtekmovalni dan povezala tako športnike kot hvaležne otroke. Uživali smo v planici, izkoristili smo ta dan, nismo rabili to šolo, sam nalogo bomo rabili narediti.